Dober dan in lepo pozdravljeni. Danes sem vas povabil, da razglasim svojo odločitev glede imenovanja Komisije za preprečevanje korupcije. Danes dopoldan sem podpisal ukaze o imenovanju za predsednika Komisije za preprečevanje korupcije. Sem imenoval magistra Gorana Klemenčiča. Za namestnika predsednika Komisije za preprečevanje korupcije pa sem imenoval magistra Jožeta Končana in gospoda Roka Praprotnika. S tem imenovanjem je komisija dobila svoj sestav, z delom pa bo začela potem, ko se izteče mandat sedanji Komisiji za preprečevanje korupcije, kar je, kot veste, konec septembra letos. Želim, da bi v teh 3 tednih, ki ostanejo do konca meseca, bila opravljena potrebna pripravljalna dela in primopredajne dejavnosti, tako da bi nova komisija za preprečevanje korupcije lahko začela delati takoj in da bi bila zagotovljena polna kontinuiteta. Rad bi tudi pojasnil postopek, ki je bil uporabljen, da sem prišel do te odločitve. Kot veste, je bil 26. maja letos v Državnem zboru sprejet nov zakon o integriteti in preprečevanju korupcije. Ta zakon je tudi določil postopek, po katerem v končni fazi predsednik republike imenuje Komisijo za preprečevanje korupcije. Ta postopek se začne z razpisom in prijavo kandidatur. Temu prvemu dejanju sledi na to delo posebne izbirne komisije, ki pregleda tako skladnost kandidatur z zakonskimi pogoji, kot tudi primernost kandidatov. Ravnokar ste dobili kratko informacijo o tem postopku, ki vam bo pomagala, da dobite natančne podatke, kako je ta postopek potekal, tako da se ne bi zanašali na ta povzetek v vseh podrobnosti. Postopek je opisan v informaciji, ki vam je na voljo. Kar pa bi rad posebej poudaril, pa je to, da je komisija, ki je pripravila izbor, delala v poletnih mesecih, v času dopustov, da je delala skrbno, resno, pregledala vse kandidature, spravi kandidaturo za predsednika komisije in 12 kandidatur za namestnika predsednika komisije. Pripravila je pogled oziroma oceno, ugotovitev glede skladnosti te kandidatur z zakonskimi pogoji in kasneje v naslednji fazi tudi podala svoje predloge oziroma svojo oceno o njihovi primernosti za mesta, za katera so kandidirali. To delo, ta izborni postopek mi je pomagal pri končni odločitvi. Končno dokumentacijo komisije sem prijel v pretekli petek, 3. septembra, in bila je narejena tako skrbno, da je končna faza odločanja, ki se je končala danes dopoldne, bila lahko upravljena v nekaj dneh. Želel bi zaključiti to svojo predstavitev z željo, da bi nova Komisija za preprečevanje korupcije delala uspešno, in da bi uspešno nadaljevala delo, ki se je začelo s komisijo, ki jo vodi gospod Drago Kos. Njemu in članom komisije bi se rad v tej priliki tudi zahvalil za opravljeno delo. Novi komisiji, kot rečeno, želim veliko uspeha. Želim pa posebej poudariti, da je delo na preprečevanju korupcije eno pomembnejših področij prizadevanj za pravno državo in za vladavino prava. Problem korupcije je v vsem svetu, stasi pa v družbah, ki se razvijajo v dinamičnih okoliščinah, kakršna je slovenska družba, pomembna prednostna naloga. In komisije, kakršna je naša protikorupcijska komisija, imajo nalogo, da skrbijo za 2 vrsti opravil. Najprej, da preprečujejo dejanja korupcije tam, kjer zaznajo, da do nevarnosti takih dejanj prihaja. In drugič, da poskrbijo za pravočasno obveščanje organov kazenskega pregona, tam, kjer je mogoče najti elemente za sum o kaznivih dejanjih. Vsa ta področja, oziroma obe ti 2 področji, sta med temi, rekel bi,
mehkejšimi področji prizadevanj za pravno državo in mehkejša področja prizadevanj za pravno državo so v teh časih med najpomembnejšimi področji. Zato bi rad ob današnji priložnosti posebej poudaril pomen novega zakona, pomen komisije, ki bo ta zakon izpolnjevala in izrekel prepričanje, da bo Slovenija tudi v preprečevanju korupcije v prihodnje naredila napredek. Hvala lepa.